Ej, zdravo. Sjebo se. Kak je? Bogu, zglasim. Bogu. Malo me glas matra drugače, pa... Sada smo še odaljeni, 2 ure pa pol neke. Ne, 1 euro smo mi, 45 minuta smo mi kasneje začeli včera. Ajo. Teda... Ok, te pa malo več. Ja, malinko več. Zdaj, ko zgleda, bo, ne? Bo, valjda, hvala, ne. Kak je minila noč? Zelo hitro. Folka, ful, vsi so se hoteli strič, vsi so bili dobre volje, zadovoljni. Je pa res čudovita, bolj čudovita. Je bila kaka kriza vmes ali je šlo brez problemov? Ena taka manjša krizica je bila. Smo malo začeli sklepi na komolcu, pa v ramenskih delih smo začeli matrat tam okrog, ne vem, po uram med 5, med 7, tam noter. Ali smo zdaj čisto skozi za 5 minut. A kako zdaj razmišljaš o Guinnessovem rekordu, ko je pa... Zdaj? Ko si... Še z večjim užitkom. Torej se ga bo šlo to? Ja, definitivno. Tisto, kar reče, ti se tudi naredim. Se že ve termin približno? Ne, termin se še ne ve, pa tudi verjetno še malo skrito stav za enkrat, tudi že se ve, da. Tako da, vse o pravem času. Ok, danes verjetno spet ne bo šel spat, sledi še ena čaga, ne? Ja, ne govori. Danes grem v Selnico, v Naskel. Se potem v soboto zjutraj zbudim, grem na Primorsko. Na čago. Z Primorsko, potem nedeljo, ko se zbudim, pa grem v Novo mesto, na roko to čez. Koliko bom spal, pa zdaj... A kdaj pol predvidevaš, da bo prvo pravo spanje? Jaz upam na ponedeljek, oziroma iz ponedeljka na torek. A, ok, hvala za enkrat. Hvala ti tebi. Koliko glav je to zdaj bilo šlo skozi tvoje roke? Tu piše. 60. Zdaj 61 glav. Koliko jih bo do konca še? Ja, 4 ure še do konca. Tam cel 15-20 glav še zna biti. A veš kaj mi pove, prej smo govorila o Guinnessovem rekordu. Kako so tam pravila? Na uro, recimo koliko imaš za sebe, ne vem, za hrano, za... Žak je to, WC, za te reči. Pri Guinnessu, ko ti odaš prijavo, pač da želiš postavljati oziroma podirati Guinnessov rekord, in ko oni tebe preučijo, pač to traja različ, pač masto plače, da te vzamejo naprej, ne. Te potem, oni te pošle pogoje, ki jih oni zahtevajo, da pač... Da če želiš, da je rekord veljaven, da moraš postaviti nekaj pogoje. Ali ti pošljajo komisijo, ali zahtevajo, da moraš, ne vem, na vsakih 10 ur imeti eno pričo, ki te bo 10 ur spremljala, ali moraš imeti na vsakem eko kamere postavljene, ali moraš svašta, ali to je čisto od njih odvisno, od projekta do projekta, v kakim način ga bo priznali. Ne? Z dosedanjim lastnikom rekorda si že v kakih stikih? Ne, smo že povedal, da... Smo že iskali, se pravi, neuradno, bi naj bil to neki frizer iz Chelsea. Ki bi jih najprost postrigo 267, ne vem koliko kurah že točno, bi se zlagal karkoli bi rekel. In smo že probali nekako navezati stike, ali pa ga obiskati samo ja, en frizer z Chelsea, to se na internetu najde imensko, pa tako bi rekel, to se skupaj nekako bolj za rezervo jemljem. In, bo pa v kratkem, definitivno, če ne bo, bom rekel, v knjigi objavljeno, bomo pa tako ali tako zvedli, ko bomo točno prijavo dali, kaj želimo in tako. Da bo polni sporočili, ali jemo rekord postavljati oziroma podirati, ne? Ok, hvala. Tudi tebi.